Wiernek, Nocny Kulturał, Orchidej Lokalnowy, Workplace, Officer, Restaurant. Bravo, bravo, to je bilo zelo hitro, kot je rekel Mark. Že na prvi zapreki je prevzel vodstvo, oziroma je bil najhitrejši. Najhitrejši od Srbovice Sandre Chardonnay. To bo še huda borba za najboljše vrstice. Na prvi zapreki je torej najboljši vrnjak.